da se najprej predstavimo. Na moji desni stoji odličen kontrabasist Miha Firšt. Če ga pogooglate, lahko izveste, da nastopa z veliko orkestrih in da je skladatelj druge dunajske šole, ampak ne po prepoznavnosti in stilu, ampak ker ga nihče ne izvaja. Za svoje delo ni bil nikoli posebej nič nagrajen, pa tudi kaznovan. Še vedno pa bi se rad v prihodnosti ukvarjal z glasbo. Tako, medtem ko na moji levi stoji prav tako odličen kornist, oziroma to je francoski rok po slovensko, Tadej Kopitar, če pogledate njega, boste ugotovili, da so njegovi soimenjaki veliko uspešnejši. Tako, prva je na vrsti skladba finske, švedske, pop zasedbe ABBA, Money Money, vendar v obliki baročne fuge.